agregata i nemamo elektrike. Tako da omejeno je malo. Zdaj, glede na to, da smo slišali, da nam bojo baj izklopili vodo, bomo spet mogli nekaj protestirati. Upam, da nam bo ratel. Ker elektrika ni ratel. Da nam niso izklopili. Drugač pa je vrt, je del galerije, ki smo naredili tudi kot platno za projekcije. Filmski festivali tudi potekajo, kar spada pod okrilje galerije, ker kar se gleda, zbravo, se gleda v galeriji, v rogu, drugo se posluša, to je po koncertni dvorani. Da, na biciklu je meni tudi simpatičen. Tako da se ve, da smo v bivši tovarni biciklu. Projekt obnova Roga v Center sodobnih umetnosti. To je še daleč. Zdi se mi, po mojem mnenju, nimajo denarja. Je pa res, ko bojo dobili investitelje, gremo vsi ven. Ne? Takrat je prepozen za kakršenkoli protest. Mestna občina Ljubljana podpira zelo to kulturo, kar se tukaj dogaja. Seveda podpiramo tudi Metelkovce, kot veste, tudi tam to je seveda v lasti mestne občine Ljubljana. Tam je še mnogo več projektov, ki so sofinancirani tudi z strani mestne občine Ljubljana, tako da podpora absolutno je. Dejansko je namenjen za Roga v bistvu drugi pa tretji štuk tovarne. Bodo neke velike projekcijske sobe, pa mislim, da 3 ali 4 ateljeji. In to bo to, ne. Vse ostalo bo pač, ne bo tukaj kultura. Ne. In zdaj se je treba vprašati, če oni res potrebujejo pač tako investicijo, da v bistvu dobijo nekih 3000 kvadratnih metrov za ta svoj sodobni center vizualne umetnosti, ki bi ga lahko v bistvu na novo zgradili, kjerkoli druge bi jih, ne bi jih stali toliko denarja, pač ceneš bi prišli skozi, ne bi rabili iskati zasebnega partnerja, ne bi rabili niti nas ven metati, zaradi tega, ker mi tukaj že ustvarjamo eno kulturo, mogoče ne glih sodobno, ampak siguran pa alternativno kulturo. Ja, evo, spet tako življenje v bistvu pripeljalo na ta star način, ki je že uveden bil in ga dobro poznam in mi je naj easy way v teh časih, da lahko študiram, slikam in počnem umetnost, ki je na nek način dan danes če si brez sredstev in finančne pomoči nekih tretjih ljudi neki najlažji način, da se lahko posvetiš svojemu delu in živiš tako. Ja, v redu. V redu. Stvari se razvijajo. Stvari, protokol teče. Čas šiba, ura, tiktaka, kazalci se premikajo. Se pa denar kradel. Ja, okej. Okay. Sicer je to ena taka nejasna vizija, če lahko sploh tako v besedi mu odgovorim.
živim svoje sanje in te prostore, duh, tovarne. Najbrž, ko se postaram, bojo tudi kakšne druge, zagotovo druge generacije umetnikov, oziroma zelo mogoče kakšne moje postarane generacije umetnikov. Vse časa govoriva recimo v dobi od 10-20 let. To ne bo več roka, ne? Mislim, zdaj je rok, to je rok. Takrat, mislim, kakšne pa so vizije novih prostorij, umetniških, bivalnih, studijev, ateljejev. Pač gre, ne, v smer renoviranja, vzpostavljanja ponovnega kapitalizma. Ja, pač zbral sem art in delam na tem, zaključujem zdaj tudi neke konce, začetkov, konca, da se lahko potem mogoče najdem v novih stanjah, ko so tudi prav tako povezane z umetnostjo, ki jo želim postaviti na prvo mesto in delovati z njo v boljših pogojih, seveda. Second Chance projekt nam veliko pomeni, ker pravzaprav lahko na nek način preverimo naša razmišljanja, ki smo jih imeli na začetku in seveda skozi številne okrogle mize debate z tako sedanjimi uporabniki roga, kot tudi seveda z ostalimi ostalo zainteresirano javnostjo, pa tudi z izkušnjami iz tujine nekak preverjamo in iščemo najboljšo varianto, najboljše vsebinske koncepte za rok. Mi smo rok in pač ne morejo se oni nekaj odločati o rogu, ker smo že mi tukaj noter, že mi uporabljamo. Pač oni so se do pred kratkim obnašali, kada je tukaj noter ni nobenega in da je rok degradirana cona in da je pač treba to porušiti in spostaviti nek nov center moderne vizualne umetnosti. In mi smo pač vedno šli zraven, kadarkoli so bile te javne debate, povedati, da kultura se že dogaja v rogu in da mi smo noter in da rog daleč od tega, da je prazen. Ne?